Sašo Rajsar, zelo nesrečen danes poraz, enakovredna igra, dobra borba, na koncu slab rezultat. Ja, lahko preko, oni so imeli posest, mi smo imeli gol šanse, pač če jih ne izkoristeš, pa je, ne moreš nič pričakovati, pa še na koncu nesrečen gol, dve minute tri do konca. Pa se vse malo podere, powerplay smo imeli veliko powerplaya, nič izkoristili, to moramo malo poboljšati, pa pomoči, da smo kar enakovredni. Že jutri, nova preizkušnja, čaka vas dvakrat Celje. Kako v tej dve tekmi? Ja, nič, čim prej pozabiti tale poraz, moramo se preštimati tudi na Celje. Takrat smo igrali proti Ankaranu, smo videli, da smo se opekali, tako da jutri moramo nič. Danes čim prej počiti domov, jutri prideti pa odigrati pač tekmo, kakor da je alpska. Saša, hvala. Hvala vam.